skladno z vsem, kaj se dogaja v naši državi, od sovražnega govora do diskreditacije, do vseh grdih stvari, ki jih je politika vnesla, aktualna politika v naše življenje, je to seveda samo še en korak naprej v rušenju NOB-ja, v rušenju vseh vrednot, ki so seveda postavili temelje za to državo. Zdaj, težko rečem, da nismo začudeni na takim dejanjem, ker ti moramo vedeti, da uničevanje spomenikov je tako, kot bi nekdo mrtve poskušal še enkrat ubiti. Ne? To je tako zavržno dejanje, da tisti, ki take stvari počne, bi se po vsej verjetnosti moral zelo zamisliti nad samim seboj. Ne? Mi bomo seveda ta spomenik in vsakečnega, ki ga bojo podrli, popravili. Morate pa vedeti, da imamo približno 6000 spomenikov v Sloveniji, kar priča o množičnosti in seveda prizadevnosti vseh naših ljudi, ki te spomenike vzdržujejo in jih občasno še vedno kakšnega tudi zgradijo. Jaz se moram ob tej priložnosti res zahvaliti združenju, ki je teritorijalno na tem področju, ki so tako hitro reagirali in se spomenik že seveda popravlja. In v kratkem času ga bomo ponovno postavili v njegovo prvotno podobo.